Minuli petek so na Cvenu slavnostno odprli prostore medgeneracijskega stičišča podeželja, v katerih želijo združiti različne generacije, od najmlajših pa do tistih najstarejših. Sicer pa je bilo turistično društvo Cven ustanovljeno pred 17 leti in v tem času so si postavili tudi svoj grunt. Kruh so včasih pekli doma. Peko kruha je bilo obvezno delo gospodinje, ki je od drugih upravljalo zelo večji del dneva. Zato bi bila velika pomanjkljivost snahe, ki si je primožila na kmetijo, če ne bi znala speči kruha. Moko so v velikem koritu nesli na toplo zvečer pred peko kruha. Naslednje jutro se je testo še enkrat omeslo in naredilo kolače, ter speklo močno razgreti krušni peči. Ob kruhu je gospodinja včasih spekla še kvasenice, obvezno pa postržjače. To je povzdevek iz knjige Slovenskega kmečkega kultura. Na Cvenu od zemljiške obveze do začetka tretjega tisočletja avtorja našega domačina, dr. Mirana Puconja. Moč jeseni, noč je dolga, dan pa kratek, le kaj narobe je? Nič narobe ni, vse po planu se godi. Le jesen zlata je odprla svoja vrata, obdaruje nas sadovi, so težki darovi nje okovi. Zato dan se prej konča, da dolga noč moči nove da. Jesen pri nas! Pogled nam sega odal, tja, kjer razteza se prleš karavan. Jesensko sonce obsijalo je, naše rodno nam polje. Tam koruza vetru zivlje se, otrok danes kožuhat več ne ve, kako je včasih lušno bilo, ko kožuhat se je šlo. Pa naj spet bo tako, saj pri nas kmečki praznik praznujemo. Bomo jedli, pili in se veselili, spomine stare obudili. Ako sonce šlo bo za goro, zaplesalo staro mlado bo. Ej, danes prav zares lušno bo. Oj, lepo je res na deželi, deželi, deželi. Oj, lepo je res na deželi, kjer hišta na samem stoji. Okol so pa travki zeleni, zeleni, zeleni. Okol so pa travki zeleni. Kmetič ma svoje veselje, veselje, veselje. Vsak kmetič ma svoje veselje, če vedno pošteno živi. Čez dan si zažvižga zapoje, zapoje, zapoje. Čez dan si zažvižga zapoje, zvečer pa prav sladko zaspi. Veliko čas mi je, da lahko danes pregovorim vsem, ki ste pripomogli, da ta naše prostore lahko predajamo svojemu namenu. Turistično društvo Cven je bilo ustanovljeno 5.2.2000. leta. Naši cilji začetka bili ohranjanje stare ljudske kmečke pravila, navade, običaje ter opravila. Deliti svojih prostorov, ali kot smo rečemo, grunt turistično društvo Cven, smo to seveda še bolj lahko prikazovali in ohranjevali. Seveda brez podnatka šole in vrtca Cven, njihovih mentorjev in seveda vseh, ki ste obiskali naše prireditve, nam to ne bi uspelo. Naše nadaljne želje so bile očuvati to kmečko kulinariko za naslednje rodove. Ker pa so bili prostori premajhni za vse, ki ste za to odločili, smo se odločili, da jo razširimo. Veseli nas, da imamo tako veliko podporo občine Ljutomer, krajanov Cvena in seveda podporo tistih, ki naše delo spremljajo, nam priskočijo na pomoč, ko je to potrebno. Veliko prostega časa je bilo potrebno, vendar ko vidiš, da si uspel, pozabiš na vse. Zato je želel povedati še le to. Prostor medgeneracijskega stičišča podeželja, kot je tak projekt po razpisu LAS prejmenovala predsednica Pomurske turistične zveze Barbara Kolenc, je prostor,
združena vse generacije, ne glede na starost in spol. Pa se na kratko sprehodim po naši poti gradnje. Začeli smo zemljskimi deli, tu ne je dosti pomagal Boro Zemljak, sicer se odločil, da je malo kasnije prišel, vendar lepo mu hvala, iz kog prevozi, tu so bili njegovi. Zmago Zemljak je vzhod priklop Telingovega omrežja 140 metrov. Brezplačno, hvala mu. Telingi, direktor Janezu Smolkoviću, brezplačen priklop na internetno omrežje in kabelsko televizijo. To se reče, gledaj se lahko ti spremljate Wi-Fi program, kjer če je. Tudi Cvin 2000, kot da znali. Seveda, brez strokovne pomoči gradnje Tomi Zrinski, hvala mu. Seveda, brez občina Ljutomer in magistra Rola Karba, moralno in finančno moč. Hvala mu, županja. Igor Bramič, žagane lesa in ostrešja. Zavratnik Jože, naš tesar, hvala mu. Klement, Robi in Marjana, opeko sta podarila brezplačno. Tonda, Jože Strakl, ravno tako opeko. Marjana Dolamič, Marija Dolamič, za strokovno pomoč. Stanko Wagner, krovska dela. Albin Škalič, Mura Les, pobre naši dilnic. Damjan Pergar, TV internet in povezava. Janez Jamnik, Rol Pašank. Janko Grnjak, vodovodna dela. Živlat Mirko, pločice. Bojan Rek, Tanja Prelog, brezplačno podarjena komoda. Lan Miran, Šangi, zaključna mezalska dela. Barabala Korent, kot smo že rekli, razpis na lase in prenovanje projekta Medresice Čitišča podeželja. Danica Mila Gabor, za brezplačno podarjen kamin, kada knjaz grije. Zengo Kobel, montažna vrat in Danis Slavič, elektroinštalacije. Sredo so še tu sodelovali krajevna skupnost Cven, osnovna šola Cven, podružnica Vrtec, osnovna šola Cven, podružnica Šola Cven, prostovoljno gasilsko društvo Cven, društvo Cven in Čajov Deklin, kulturno društvo Cven in pa športno društvo Cven. Seveda ne bom pozabil na prostovoljno delo članov turističnega društva Cven, še posebej gradbenega odbora s predsednikom Milan Gaborom, članom Danilom Lihtavarenom in Milan Košnikom. Upravljeno je bilo mnogo ur prostovoljnega dela. V letu 2016 smo upravili 1049 ur prostovoljnega dela, 2018-670 skupaj smo upravili 1925 ur prostovoljnega dela, kar znaša finančno 11.550 evrov. Materialni stroški so bili 8.140 evrov, skupaj 19.620 evrov. Veliko spodbude je tu seveda tu, da je od 40 članov turističnega društva Cven ni člana, ki ne bi sodeloval sam enkrat na delovne akcije. Nažalost pa tu ni štet vaš prispevek doprinos iz materialnih stroškov, kar je dodatki 3.820 evrov. Vse skupaj, kot vidite, gnes je 23.510 evrov. Turistično društvo Cven je v letu 2017 imel 18 kreditev, ki so bile vse na gruntu turističnega društva Cven. V letu 2014 smo upravili 1596 ur prostovoljnega dela, skupaj z gradnjo 2472 ur. Zato še le to, vzemite si čas in se povedite z nami, z našim sloganom, prite še vidite pa smo si. Meni samo srce skoča, mislim, ko vam tudi, ne? Kdo tu čuješ, kako je tu, kako tu dobrih ljudi živi? Te se lahko samo prikloniš vsakemu posebej, pa si hvaležen za to, kaj je to, kak je. Živimo v krasni občini, živimo v lepi občini, živimo v občini prijaznih ljudi, ki čejo, vi se pogledajte, ni samo za sebe, kada so oni dobro počutili, ampak tudi, kada se dobro počutili njihove prijatelje, sosede, domoče ljudje. In gnes smo dejansko z predsednikom, podpredsednikom Čebelarske zveze Slovenije, gospodom Vencom, obiskali tudi vse šole, ker je gnes slovenski praznik. In od najmanjšega do najstarejšega bi lahko rekla zdaj po 8 letih županovanja, ko vsaki prispeva nekaj k temu, kaj je naša skupnost srečna, kaj naša skupnost živi. In to sem si jaz vedno želela. In to ta želja meni izpojena. In res vsakega posebej občudovljen, kaj smo sposobni, prlečke pa prleke narediti. Resno,
Čista pridni kot čebelica. In nas to izkoristen. In brez totega velikega angažmoja in predvsem moram povdariti turistično društvo Cven, seveda ne bi uspeli pridobiti takšnih fajnih prostorov. In ob toti priliki bi jaz tudi izročila gospodi predsedniki priznanje občine in sicer za pomemben prispevek k ohranjanju prleških izročil, tradicije ter izjemno marljivost pri ustvarjanju možnosti za povezovanje generacij v novih prostorih. To je zelo zahtevno povedati medgeneracijskega stičišča podeželja. Pred sem čula gospoda predsednika, ki je povedal, da so se tudi pomladili v članstve. To pomeni, da so starejši zdaj uživali to te sadove, ki ste zdaj zgradili, mladi pa so začeli delati. In to je zelo spodbudno, ne? Ko se resen tudi pomladijo društva, ko se vsi tudi mlajši počutijo kot pripadniki totega društvenega življenja, ker društvo res delata neverjetne stvari. In ker je občina pridobila certifikat zelene destinacije, pomeni, ko nas čaka veliko dela na področju turizma in tudi lahko, spoštovane pa spoštovane iz vrst turističnih društev izjemno pomagate. Kdo se vsi tisti ljudje, ki pride okonon, dobro počutili, pa kdo se tudi radi vračali. Gospod predsednik, celotni gradbeni odbor, vsi tisti, ki ste pomagali pri tem, res iskrene častitke in res iskrena hvala. Vaš prispevek je res neprecenljiv. Tudi v mojem imenu lep pozdrav. Najprej hvala za vabilo. Jaz sem bila kar presenečena, ko mi je predsednik omenil, da odpirajo nove prostore, ker sva skupaj prijavljala projekt na en drug razpis in tam ni projekt šel skozi. Ampak to je to, ko je nekdo vztrajen in trmast in želi nekaj narediti in potem poskuša na vse načine. Tako da sem res vesela, da sem lahko danes tukaj z vami in da je Cven pridobil en nov prostor, kjer se lahko družite domačini in tudi turisti, ki prihajajo od drugod in pa tukaj iz Banovec. Še posebej v tem času, ko nimamo časa in si težko vzamemo trenutke en za drugega, upam, da bo tukaj pestro in bo dišalo po prleški kulinariki, kot je bilo tudi zamišljeno. Res ste bili dobra ekipa, da ste to izvedli. Razvoj slovenskega turizma brez turističnih društev se enostavno ne moremo pomagati. Turistično društvo je ena temeljna dejavnost, ki in ljudi, ki živijo v njej, so pobudniki marsikaterih idej, zgodb doživeti. Še posebej so pomembna turistična društva na vseh, kajti tam so, delujejo prostovoljno, tam ohranjajo kulturno dediščino, tam ohranjajo kulinariko, skrbijo za promocijo kraja in vasi. Temelj turističnega društva pa je prostovoljno delo. In takšen primer je danes turistično društvo Cven, ki je z svojim vložkom prostovoljnega dela dosegel to, da je danes odprl nove prostore, dogradil prostore, stičišče, medgeneracijsko stičišče podeželja. Ob tej priliki in ob tem dogodku mu v imenu Turistične zveze Ljutomer izročam priznanje. Da so na Cvenu lahko odprli nove prostore, je bilo potrebnih tudi veliko prostovoljnih ur, ki pa so na svoj način še dodatno povezale občane in člane turističnega društva.